Članice društva podeželskih žena Tavžen Troža so pripravile svoje prve kmečke igre, na katerih se je pomerilo 11 ekip z območja nekdanje celovite občine Trebnje. Nič ni bilo težko, no, traktor znam voziti že od malega naprej in nič ni, no, res da je traktor starejši in malo sem se bala, kako bo šlo, pa je šlo ok, čisto v redu. Na koncu so se najbolje odrezale domače lisičke. Potekale pa so tudi kmečke igre za pokalno tekmovanje Dolenjske in Bele krajine, v katerih je slavilo društvo podeželske mladine Trebnje. Sicer pa so v okviru kmečkega praznika prikazali tudi pripravo različnih jedi iz ovčjega mesa. Gre za projekt Lidar, ovce ohranjajo krajino. Tale prikaz sodi v sklop tega projekta in ker je društvo rejcev drobnice Trebnje partner našemu zavodu v projektu, smo tukaj v sklopu tega tudi postavili tole zadevo, strokovno predavanje za degustacijo in razstavo koz in ovc. Vsaka izpostava novomeškega zavoda sicer pripravlja podoben kmečki praznik vsaj enkrat na leto. Gre za motivacijo, da rečem, prebivalcev oziroma podeželanov, ljudi, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, gre za prikaz dejavnosti in bom tudi rekel za aktivno življenje na podeželju. Sicer pa se tudi na območju novomeškega zavoda srečujejo z zaraščanjem obdelovalnih površin, a večja težava je, ko se zemljišča z najboljšo kmetijsko zemljo spreminjajo v zazidana, dodaja Dragovan.